vaše ocene, odnos do dela in kako imate namen zaključiti tole šolsko leto. S pozitivnimi ali negativnimi ocenami. Ane, mene najprej zanima pri domačih nalogah. Smo absolutni prvaki na šoli v nepisanju domačih nalog in to že od 6. razreda naprej. Zamujanje. Zjutraj spimo, nakar zamudimo po 15 do 20 minut. Predure lahko naredimo ob 9. zjutraj, a ne? Zato, da dosežete kakšne rezultate, se je treba učiti, dragi fantje in dekleta, a ne? To je treba sedeti na stolu, gledati v učbenike in delati naloge. Če ne morete sedeti, vas bomo pa privezali na stole. Sandi, dobro jutro. Konec razredne je, konec lepih sanj. Zdaj pa matematika naprej. Ani, tako, dobro jutro. Glejte, da se boste lepo obnašali vas. Na svidenje. O, Briga me, gremo že tle, jakar večer. Ja, Blaž, ti greš naprej, shakaš, alarm. Imamo dosti izhodov. Prijelih, ti imaš bus. Spokimo se hitro z te šole. Našla bom, jaz vas našla.